Dobrodošli v Medvodah. Danes gremo na izlet na eno najpomembnejših razglednih točk roparskih vitezov, Jetrbank. Svoje vozilo lahko parkirate pri galeriji pod Kozovcem, ter si vzamete še kak trenutek za ogled aktualne fotografske razstave. Informacije o Jetrbanku si lahko preberete na informacijski tabli, ki se nahaja le nekaj minut hoje od cerkve Svete Marijete. Nahajamo se na vrhu Jetrbanka, ki je visok 774 metrov. Do njega vodi urejena in označena pohodniška pot, dolga dobre 3 km, za katero boste porabili dobro uro hoje. Na vrhu se odpre lep razgled na večji del občine Medvode.